Predstavljam vozilo Citroen C3 z 100 000 preloženimi kilometri. Zadaj levo, zmeti blažilnik. V odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana, zadaj desno, zmeti blažilnik. Tehnično v brezhibnem stanju, rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja desni, ter na levi strani sta nepoškodovane, spredje levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje. Vse odlično hranjeno, prav tako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter zmetenje. V odličnem stanju. Sprednji odbijač. Brez praski, brez poškodb. Platišče, spredje levo, je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Prav, na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče, zadaj levo, ima ob robu nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika pa ima 5 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Platišče, zadaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila, trak na desni strani vozila, brez praskin, brez poškodb. In še platišče, spredje desno, nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.